Pozdravljeni, dragi obiskovalci. Moje ime je Anton Aškerc, slovenski pesnik in duhovnik, rojen v srcu slovenskega naroda. Med svojimi številnimi potovanji in raziskovanji sem vedno našel poseben čar v malih krajih, skritih med hribi in dolinami naše prelepe domovine. Danes vas bom popeljal na nepozabno potovanje po Bistrici ob Sotli, kraju bogate zgodovine, kulture in naravnih lepot. Naša pot se pričenja pri turistično-informacijskem centru, kjer se boste opremili z vsemi potrebnimi informacijami za raziskovanje. Ta majhna, a zelo pomembna točka je srce vsakega potovanja, kjer prijazni domačini nudijo zemljevide, brošure in nasvete o najboljših krajih za obisk. Tu boste našli tudi spominke, ki vam bodo pomagali ohraniti spomine na vaše potovanje. Turistično-informacijski center se nahaja v zgodovinski zgradbi, ki sama po sebi pripoveduje zgodbo o preteklosti Bistrice ob Sotli. Zgradba je bila nekoč dom lokalnega trgovca, ki je pomembno prispeval k razvoju kraja v prejšnjem stoletju. Njegova trgovina je bila središče dogajanja, kjer so se domačini zbirali in izmenjevali novice ter zgodbe. Priprava na potovanje. Ko stopite v notranjost centra, vas bo pozdravila prijazna turistična delavka. Njeno poznavanje kraja je neprecenljivo, saj vam bo lahko priporočila skrite kotičke, ki jih ne najdete v običajnih turističnih vodnikih. Z njeno pomočjo boste lahko načrtovali svojo pot tako, da boste izkoristili vsak trenutek svojega obiska. Prav tukaj, pri turistično-informacijskem centru, se bomo opremili z aplikacijo HOGUIDES, ki bo naš nepogrešljiv sopotnik na tem potovanju. Skenirajte QR kodo ali vnesite edinstveno številko, ki jo boste